9.40, тож директ, тократна тема женска в божанстви. Нагавам се на локации третега митрия. То е Птуй Хайдина. Некако тако познамо то на Птую, нито край Хайдина, ампак поговорно речемо Хайдина. Че праве то ще змирай край Птуй. Главен трети митрий. In ob pogledu v notranjost je smiselno podati zelo zanimivo trditev o ženskah v božanstvu. Mitraizem je bil religija, ki je ženske izključevala. In bistveno je zavedati se, zraven vseh teh seveda vprašanj, kaj religije so, kaj bi naj bil Bog, kaj bi naj bila boginja, da vsak sistem, religija, šolstvo, šport, kakršne koli interesne dejavnosti so pomankljivo nastavljene in izvajene takrat, ko se kateri od obeh spolov izključuje. Ker je tokratna tema izključevanje žensk, je sklep direkta jasen, kratek in jedrnat. Vsaka religija, kjer se ženske izključuje, pomeni bolan duh v bolanem telesu. In zaradi izključevanja žensk je religija mitraizem tudi propadla. Torej, smiselno in popolno družbo bo možno odjanjati takrat, kadar bosta oba spola upoštevana ustrezno in ne bo prihajalo do izključevanja.